here the people are in the communities, they eat coca. They don't eat lunch, they don't eat breakfast, they don't dinner, just coca. Instead of dinner? Yeah. Dobro jutro, piškotek! Iz Brazilije sva včeraj priletela v Peru, oziroma v glavno mesto Lima. Nikoli nisem kaj tako zelo preveč razmišljal o Peruju, ampak zdelo se mi je, da je tako malo bolj umaknjena država. Me je pa zelo presenetilo, da je Lima tako veliko mesto z približno 9 milijonov prebivalcev. 10 že. Že 10? Že 10, ja. Že 10. Ki je baje dom eni tretjini vseh Perujčanov. Ja. Pa zelo malo imajo sončnih dni, zato ker je skozi taka neka meglica, tako kot v Ljubljani. Tako kot v Ljubljani, ja, približno. Sva se pa fino zafrkala s temi ameriškimi štekarji, res imajo nekaj s to Ameriko. Ja, precej. Namreč v Braziliji so bili slovenski štekarji, kaj pa zdaj ta klofuta naj spet ožgala, da ne mora filat neč. Ja, ampak hvala Bogu imajo fen na evropski štekar, tako da lahko vsaj v kopalnici filava. Mi dva sta zdaj na poti že nekih 9 dni. Grejo počas vse tele čiste obleke, oziroma so že šle 2 dni nazaj. Tako da bova šla poiskat neko pralnico, pa da ne bova lutala krtko po mestu, pa plačevala za drage taksije, sva rekla, dejva si za en dan vzeti še rentakar, da bova malo bolj svobodna, pa da bova malo bolj... Da si malo še Limo ogledala z najne perspektive. Tako ja, pa mislim, da glede na to, da je obdaja poščava, bi se lahko zapeljala še na obrobje mesta. Ja. Znači, že komplikacije, da? A bo daj zdaj ta avto na jo? Ok, wait, I have a car, yeah? Oh, amazing! This is a good car, yes? It's a good car, but it's a smallest hatchback. It's not like a bigger one. Please, your passport. Muchas gracias. Listo, muchas gracias. Que tenga buen día. Buen día. V glavnem, avto sva dobila na eno oranžno raketo. Moram pa reči, da ni tako običajno negovan avto, ampak je kar precej uničen. No? Veš, tako, posod je za kakšen prst prostora, pa to. Ampak, zgleda, da je to tukaj normalno. Ne, čone operajo, tako da mi dva bo prišla samo po sveže obleke. Kar nama prišpara ful enega časa, sploh če sva kle samo en dan pa pol. Peru. Peru? Ja. Tu? Slovenija. Slovenija. Evropa. Hola. Hello. A veces tranquilo, a veces rugiendo va, cuando el enojo aumenta, el árbol se cortará. Ve, to kaže na avokado, kot kokos. To pa še nisem videl. Tu salsa picante, si jalapeno. Pika. Pika, mucho pika. Si, pika, bastante. Nunca solo está. Gracias. Donde coca para... Chachar. Mira, de acá sales, al frente hay otro mercado. ¿Mercado? Otro mercado, así como este, al fondo. O sea, sales afuera. ¿Dónde? Sales afuera, cruzas la pista, al frente se llama La Merced. Al fondo, ahí vende coca para chachar. Ajá, sí. Ok, ni son chisteco. Y caña también para tomar. Me tiene que tomar poquito nomás. ¿Poquito? Sí. Si no, va a estar así. Ok. Pravo, da nos prema preveč, ka bo zadeta. Koka? No, koka, no. Pa tomar.
agua de tiempo. ¿Tiempo? Ajá. La haces hierver el agua, lo sueltas, toma. No. ¿Adentro? ¿A dónde? Adentro en la hierbera, adentro al fondo. Donde que venden flores, ahí, ven. Ten. Ajá. Gracias, señora. El río fluye, nunca solo está, no solo está. El río fluye, nunca solo está, no solo está. Turista, tiene un plan también, así que dólares. Hola, hola. To je pa ta prava kantina. Una inka kola? Elada. Mrzla, si. Budala mrzla. Še zdaj jem te antibiotike, ne, ker še ni niti en teden od tega. Pa je boljš, moram reči, da je boljš, čeprav me spet mečke ščemi v grlo. Res me ful spominja na Mehiko. Ne, to so pa Španci, ne. Prste imajo mest posod. Gracias. Cuanta costa el jugo? Cuanto? Cuanto. Se pa vidi, da so oni zelo ponosni, da so inki, ker imajo še svojo okolo, tako poimenovano. Čeprav in iglih podobno, ne? Kaj je ena kola s čigumi? Welcome to Peru, my man! Where you from, man? Slovenia. Wow, far away, man. Nice to meet you. But listen, follow me. I show you the way. Come here. No, it's okay. We're gonna walk around. No, you can get out from the middle, please. I show you. I know. We're gonna go there and left. It's close everything, my man. Let's go right, and you get out from there. Thank you. We're just gonna walk around. No problem. You my man. Check. I'm professional, man. A tattoo? Yes, sir. Is this tattoo? Franco y fiel, no tiene fronteras y no maldad. Pucajka naj bo slikala. Rekla je, da se moraš postaviti, da bo teka foto. Aha, jaz teka foto? Ok. No deja de palpitar, de palpitar. No, mi verjameš zdaj, da se to posluša. Ja, zdaj ti pa verjamem, ja. Že mi je govoril v Peruju, Boliviji, Kolumbiji, to je na vsakem vogalu, da biš kokine liste. In sem rekel, najbrž je to še vedno tako malo, ne, od spod. Ja, se mi zdi, da še zmer je malo. Zgleda pa kaj en on, lovorjev list. Ja, pol evra sva dala, zdaj pa ne vem, ali je to veliko ali je to ful malo. Zdaj imaš en šopak vzeti, pa daš pa usta, tako sem videl na YouTube. Kokini listi se pa uporabljajo za? Za tvoj prehlad, pravijo, da je v redu. Spet me malo grlo daje. Za astmo je tudi v redu, drugače pa nasplošno za poživitev duha in telesa. Tako kot neka kava v bistvu, ne? Ja, ja, kava. So pa to že tisočletja uporabljali inki, tukaj v hribih gor. V bistvu tako kot kofein, hkrati je pa še tudi anestetik, zato ker ti tudi malo mrtvič. Vse skup te malo mrtvič, celo. Mi, ki nismo navajeni tog višine, zdaj, ko bo šla gor na Machu Picchu, ti je lahko malo slabo, malo se ti vrti in to ne bi ti pomagali. Nekaj cokovi gre ven, grenki. Grenkoje. Kaj pa? Oh. Zamenal zdaj to prbil, ko sem si jih tako dal. Mogoče moš pa to malo namakati nekaj časa. Ja, malo namakaš, koliko je en tobak po moje. Zelo zanič. Jaz to ne bi več večil. Pa lahko zdaj avto vozim. Ne, ne vem, to še tako ti povedal, kako se bi počutil. Če te je fajn pajtla, pa ne, ne. Če se mi je že čist smuti naredil. Ja, meni tudi. Lej, probala sva, učink pa še sporočiva, zaenkrat ga še ni. Ali se mi malo vrti, sem sam zdaj. Mi amor es blanco y fiel, no tiene fronteras y no maldad. El río fluye, nunca solo está, no solo está. El río fluye, nunca solo está, no solo está. Muy feo creo que salimos, ¿no? Ah, muy feo, ya. Sí, dice.
señor. Dos, por favor. Gracias. Trafik saluška nada. La prava, domača. Gracias. Okay. My number is Diego. Yeah, Diego. My apelativo Maradona. Maradona. Y el manager es el señor Elías. Señor Elías. Señor Elías, Diego es para mí que yo eat acá y you pay Spencer. You understand? Aha, okay. Yeah. Thank you so much. Goodbye. Dobro sva preživečila te kokine liste, več rund sva preživečila in moram reči, da edini učinek, ki sem ga opazil, je, da mi je omrtvičal jezik, pa jaz sem pa začel še slino gavtati, zato da mi je omrtvičal tudi boleče grlo, da bi bil kaj zelo živahen, ne bom rekel, da sem zdaj kar po luft skakal, tako kot kar po kakšnih treh kavah, ne? Ampak je bilo pa zaprobati, pa tudi precej grenko. Nunca solo está, no solo está. Wow. Ampak nekako so se prerinila. Ampak to ni bilo zdaj, kako pa ti voziš. To je bilo edini način, da prideš čez križišče. Ti moraš rint in ti moraš prevladati in izsilt. Fajn za živce, res. Pa skos malo. Stojiva v zastoji. In pol to Perujčani dobro izkoristijo in prodajajo med temi kolonami, ne? In ponovadi prodajajo vodo in te razne slaščice, na kar mi dva vidva teto, ki je prodajala taksi znak. In to je isti znak, kakor ga ima vsak un taksist, na primer. To je uraden znak in zdaj si ga dava mi dva tudi včasih malo gor, ne? Ali kaj bo zdaj z njem delala? Ja, gor bomo probala koga pobrati. Za ta napis, ki je popolnoma originalen, sva odštela malo manj kot 3 evre. Tako da v Peruju si hitr taksista. Ja, tako da zdaj sva uradna taksista na perujskih ulicah. Uradna taksista. Ja. Taksi! Taksi! Aeroporto! Taksi! Skonto! Taksi! Res je unikaten mest, zato ker teli klifi ga naredijo čist drugačenega od ostalih, pa ne morem verjeti, da je tole za mano isti mest, kot tam, ki so bila čez dan. Mene spominja ali na Miami, ali pa na Venice Beach v Los Angelesu. Res, koliko je tole fancy. Pogledati ven iz mesta, na en poldnevni izlet do puščavnih sipin. Ja, to se mi zdi pa, da zdaj ta prav Peru, ne. Malo bo favele, malo vse cigumigu po cesti.
to pa je. To pa so težki pogoji za življenje. Včasih moš res videti to v živo, da se zaveš, kaj imaš doma v Sloveniji. Zakaj sva sem prišla? Hotla sva videti malo obrobje mesta Lime in sva rekla, greva malo do Sipin, pa tako, da mava malo tega puščavskega občutka, ne. In pol sva malo dol iz cesta zapeljala in zdaj je, kar je. Probala sva sam par metrov gor zapeljati na pesek, ne, in lej ga zlomka, deja vu. Tako kot na Islandiji, let pa pol nazaj, zdaj v Peruju. Podobna situacija, ampak mislim, da bi bova lahko rešila. Malo z porivanjem, pa malo s podlaganjem kamnov. Si? Se bo! Čak grem ven! Čakaj pa, če ga probam jaz in gas in rint. Adej. Pa ne delaš tega prvič, o? Izkušnje. Ej, vesel sem, da sva tok lahek avto vsaj izbrala. Ja, skup bi ga lahko sploh dvignila malo po moje. Ne, vsej to, da je cesta zraven je res veliko olajšanje, ampak vsem videl malo čez par ur še avion, pa še 2 uri stran sva od... Od letališča. Kako je vroče. V bistvu, mislim, da bo tole najbolj, če še odkopljava malo, pa pol kamne, se mi zdi, da je tlele kar trda podlaga, pol spodi pod peskom. Ja? 3, 4. Še enkrat! Ja, hneč tazga, ne, lahko greva tudi še enkrat. Zdaj veva, kako se odkoplja, lahko greva na vrh, ja. A veš, že prej sem imel jaz DJI Mavic Air 2, pa, ko sem videl, da je prišel nov DJI Mavic 3, sem se pa takoj usedel v Big Bang, pa sem šel po svojega, ker to je pa le neka upgradena verzija, ne. Bistvena razlika je že v tem, da je ta veliko večji, kar pomeni, da je veliko bolj stabilen v takem vetru, ki je zdaj, naprimer, ki ga veliko manj premetava, hitrejši je, pa prva razlika, ki je vsak opaz, jaz imam tukaj sicer polarizacijski filter, ker jaz brez tega pač ne morem, se pravi to, da ima 2 kamere, 2 leči in 2 senzorja. Tale je širokokoten 20 megapikslov, ki lahko snema 4K v 120 oziroma Full HD v 200 slikah na sekundo, kar je ful dobro za kakšen slow motion. Ta druga kamera je pa zato, ker je to zoom kamera, se pravi, da bi imel 2 objektiva, kar je pa tudi dobro, ker ti da čist drug zorni kot. Pol pa toplo priporočam, če tak pesek, da ga raj iz roke štartaš. Kako je lepo. Pazi zdaj to. What's your name? Nice to meet you. Carlos. I'm Carlos. Carlos. Hello, my friends. Hello. We are at 11,000 feet. To avoid altitude thickness, we will provide you the coca tea. Coca tea? Coca tea. You will chew cocaine. No. Cocaine. If you want cocaine, is 10 bucks per each one. Yeah. With the coca tea, you will avoid altitude thickness, like a headache, you maybe feel dizzy, maybe sometimes vomit. Here the people are in the communities,
they eat coca. They don't eat lunch, they don't eat breakfast, they don't eat dinner, just coca. Because the coca for them makes power. Oh. Instead of dinner? Yeah. Hi Slovenia, my name is Luis. Here my friends are welcome to Cusco. Odbita pod je cako. Ljusčan. Ti si pa danes prepečen, čak te malo pekel? Ja, malo me je, le. Skoro so bila zdaj ob morju, se pravi so bila na nula nadmorske višine. Zdaj pa so šla iz nule na 3400, glih ta višinska razlika te lahko malo oslabi. Oslabi, ja. Tako da, mislim, če bila prej na 2 jurja ali pa jurja pa pol, bi bila manj te razlike in je manj možnosti, da se ti kaj začne vrteti. Se mi zdi, da si ti kar zadihal že rad. Ja, vse sem. Tako da, lej, bova videla čez par ur, če bova videla kakšno težavico. Mm-hmm. Ampak mava zdravilo tam v drugi sobi. Razlaž, prosim. Imam že večem kuka liv, drugač imamo pa tjeli. Kukini listi, pa si pa čaj z tega narediš. Ne vem pa, koliko se tega da. Kar po mojem veliko veš nam zdaj. Jaz tudi mislim, da se da to ful. Nekje sem bral, da moraš čist napolniti šalco s temi. V bistvu, da moraš tako narediti, kako ja. Smiče, ne? Tako, ja. Dost imaš. Zdaj se mora pa to marinirati, ene 3-5 minut, pa bom pa pil. Pa je dober. Tak, zeleni čaj bi lahko rekel. Ja, veliko bolj okusen, kot listi sami. Mm. Še bi mogel dati, ne? Ne, pa jaz imam malo bolj po mojem. Grazie. Koka ti? Koka ti. Zdravo, gospod Navroj. Cusco, odkoder smo štartali, je veliko višji pozicioniran kot kar Machu Picchu. In da se vlak lahko spusti v tako kratki razdalji, uporablja zigzag tehniko. To pač nisem vedel, da to obstaja. In to deluje tako, da so ene tračance višji, potem so ene nižji, višji, nižji. In vlak dejansko gre naprej, nazaj, naprej, nazaj. In se bomo spustili, kot je rekla, 40 metrov v tej sekvenci zdajle. Zanimivo je vsak dan neki noga zvemo. Midva sem prišla v Machu Picchu, pardon, Machu Picchu, tako se pravilno reče. Seveda Machu Picchu je bilo inkovsko mesto na vrh hriba, ampak so seveda zaradi turizma rekli, dajmo še en Machu Picchu narediti v spodi, v soteski. V bistvu kaj je en rezort za ljudi, preden grejo na hajk, da se tle nastanijo za par dni. Imaš pa še opcijo, da greš pol z busom gor, zato da so to približali čim večji populaciji. In še zadnja kljukica na tem potovanju, ki je morala narediti. Nek dvourni hajk, ni spet tok, bomo videli, ampak vsem malo bova že švicala, ne? Ja, upam. Machu Picchu,
skozi na robe izgovarjam. Ko hodiš po tej poti gor in ko se vzpenjaš med vsem tem gorovjem, res dobiš ta občutek, wow, kam so šli to postavljati. Kamni so gor prinošeni, veliko kamno je gor prinošeni. Večina. In si rečeš, zakaj? Zakaj? Ni tako stara zadeva, ne? Ker je bila zgrajena. 15. stoletju. Če sva šla Čičenico gledati po majevskih poteh, sva šla zdaj po inkovskih. Inkovski. In pri inkih je bilo tako, da niso poznali pisave, zaradi česar je ful teži ugotoviti, zakaj je bila vsaka stvar namenjena in vmes je tudi tale imperij, ki je zgrajen klele gor, niči znana, zakaj so jo zgradili. Mislijo pa, da je bila to v bistvu vikend za te plemiče inkovske. Se pravi, da so kralji se prišli klele malo na vdih. Absolutno nimam kaj reči, imel se je zelo lušten najbolj. Jasno, uporabljali so ga samo ene 100 let, potem so ga po bistvu zapustili. Je bil pa odkrit zelo pozen, 1911. Španci so že pršali, zasedali Peru in vse, pa spoh niso vedeli, kaj se kle gor skriva. In še dober, ker večina teh inkovskih mest pa takih stvari so uničali, tist, kar so najdeli, tako da ta je bil pa kle skrit. Takole je pršel ink, ne? Rekla, ja. Tamle bomo vne terase naredili, tamle hiške. Kako bomo pa vse to naredili, če ni kamnov? Na gori boš nesel kaj. Ja, nima druge. A ti vidiš, koliko je v nulo? Ja, inki so bili znani kot izvrstni gradbeniki in so te kamne so tako izklesali, da so se čist prelegali en drugmu. So bile nekje špranje manjke milimetr, da niti nože ne možda čez. Se mi zdi, da od vseh znamenitosti, ki sem jih videl na svetu, bi lahko rekel, da se to najbolj splača videti, a ni? Neki drugač. Se tudi Čičenica v Mehiki spada enako kot Machu Picchu med sedem čudes sveta. Ampak ne vem, tole sem še bolj ono, kaj? Rekla sem, da probava nekaj avtentičnega perujskega seviče, zelo znana stvar iz japonske kuhne, ampak baje ne bi bila to perujska jed. Gre za različne ribe, tukaj v tem primeru imamo postrv, ki je v bistvu surova in marinirana v limoni in je zato v bistvu kot kuhana. Oni so zelo znani po tem tudi, da jejo morske prašičke. Moram reči, da jaz nisem tako pogumen, da bi to probil, ker se mi malo smiljo. A puj se ti pa ne smiljo? Ja, no, pa to je res tako, no, kada bi eno skopčoko pojedil, se mi zdi. Že je pa vse malo bolj drzen in je vzel. Alpako, ki je v bistvu tudi tipična perujska jed, tako da probamo za tole. Dobre. Malo jaganček, malo govedina, tako nekaj vmes. Dobar. Ti, tako kot sva zanč pokazala v Afriki, koliko lušten simpel se je dal na daljavo aktivirati, NLB kliki na aplikacijo. Tako boš da ti pokazal, koliko super lušten lahko ti s telefonom plačeš, ker ti tudi denarance ni treba vam vlečiti. Ja, sam ješ ti prvo mogel nakazati polovico. Sam fliknu mi boš da na telefon. Bog, plačilo je uspešno poslano. Evo, dubu. Iz kredita? Mhm, kredit kart jaz. To je prvi sluštan. Ti, to pa je nek nivo. To pa je nivo, res. Cel potvanje čakava, kdaj bova naletela na lame in jih ni, in jih ni, in jih ni. V Machu Picchu ne bi bile, ampak so bile nekaj čudno zagrajene. Tako da, vsaj tik pred odhodom, da mava to čast in moram reči, da so te alpake res izredno luškane. Če malo kurenčka? Tole je lama, so pa ful podobne si z alpakami, težko jih sploh ločeš. Razlika je, da imajo lame daljši vrat, pa repak imajo vedno na gor. Pa tele so mečkam bolj kosmate, se mi zdi alpake. Alpake so malo bolj luškane, po mojem mnenju. Pluvajo pa bejo boje. Pa je, da je tako navihana, da mi lahko tudi klobuk dol vzame. Ne, se zdi pa, da vsi, ki vidijo neko žival v videu, pa tebe zraven slišijo, čakaj, kdaj boš dal kakšni kapo na glava. Tako da mislim, da je tale lama zdaj tvoja. No, evo pa je ratak. Čestitam, če že v Afriki ni ratak. Ja, kjeraj zdaj to, četrta, peta. Zdaj, če vidim, da je kar všeč, da je gor. U, ta je bolj paše, jo? Duhav jo.
da me na oči zažvalila. Koliko je luško, daj. Ne moram verjeti, da si jih ti jedu. Dobro, se marski razvali luško, da se jo je. So kaj ena taka družina živalska, v kakšnih risankah, veš, ker vsak malo drugačen. Ja, ja. En je tak malo smotan, en je tak velik. Vsak je nek svoj lik. Pa sva odkljukala še en kontinent, Južna Amerika, odkljukana. Ja, čisto je huda, kaj še bo treba prijeti. Čisto premalo časa smo spet imela, sploh tale Peru. Kar se tiče narave pa ljudi, pa to je res nor. Pa res je tako zelo kulturen. Absolutno mi je žal, da so se večji del držala mest. Žal mi je, da nisva obiskala več podeželja, se malo bolj približala tudi kakšnim domačinom. Ampak res sem dobil tudi jaz v Peruju občutek, da je tako, res so tak pošten narod. No. Ja. Niti enkrat nisem se ustrašil za kaj za svojo opremo. Ja. V Peruju, medtem ko Brazilija je bila pa tako, da tudi marske nisem mogel posneti. To sem zdaj zelo pospošil, ampak tako ti sem jaz imel. Ja, je pa res, da so pač to vele mesta, ena največjih mest na svetu, tako da ja, tam je pač itak čez drugače. Kako. Ni to prava Brazilija, je pa ni, ne. Je pa ni. Ja. Mi je bilo pa zelo všeč v Braziliji, ker nikoli nisva bila tako prepoznana kot turista, ker so toliko pisani. Ker imaš od svetlopoltih do temnopoltih in res noben ni rekel, lej turista. Ampak ne stopaš pa ven tako kukar v Afriki, ker so imeli kar tako lesi od zadnji. Mzungu. Sigurno bo treba prijati če nazaj. Se mi zdi, da ta kontinent res ponuja toliko ene kulture v ozadju oziroma zgodovine te indijanske, da jo treba še raziskati. Da pa ne omenjam narave, kaj pa še na potenco 10. Kaj si v nekem mestu ogromnem in si kar na 3400 metrov. Tako, kada ni noč. Tudi, če nisem doživel. Kada ni noč, ja. Ja, kada ni noč.